že rečeno, dve šolski uri bo danes z nami na vabljenem predavanju dr. Klemen Senica, ki se mu res iskrena in najlepša hvala zahvaljujem za to, da si je vzel čas in nas počastil s svojim obiskom. Hvala za povabilo. Ni zakaj. Zdaj, če ga čisto nakratko predstavim, kolega dr. Klemen Senica je diplomiral v bistvu iz japonologije in sociologije kulture na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani. Doktoriral je na oddelku za etnologijo in kulturno antropologijo iste fakultete in univerze. V svoji doktorski dizertaciji se je ukvarjal s temo sodobnega zamišljanja velikega japonskega imperija na Japonskem. Konec lanskega leta, mislim, da jeseni, nekaj oktobra, če se ne motim, si se vrnil iz Japonske. Tam je 2 leti deloval kot podoktorski raziskovalec v okviru Japonskega združenja za spodbujanje znanosti na Tokijski univerzi. Med drugim je preučeval tudi reprezentacijo Japonske v potopisih Alme Karlin. Trenutno deluje kot podoktorski raziskovalec na univerzi Juraj Dobrila v Puli. No, danes, na današnjem predavanju, pa bo govoril o kolonizaciji Hokkaida in Okinave, bolj natančno o zametkih japonske imperialne ekspanzije. Zdi se mi zelo pomembno, no, da imamo tudi eno tako tematiko v okviru zgodovinske pomladi, zato ker se mi zdi, da je zgodovina Japonske nekako, nismo, bi rekla, ni nam najbližje, no, mogoče celo včasih malo eksotična. Tako da se res veselim današnjega predavanja, da si bolj odblizu pogledamo ta del sveta. Tako da si ti najlepše zahvaljujem in predajam besedo, potem po predavanju bo sledila tudi diskusija, kjer boste lahko kolegu Senici postavili kakšno vprašanje, mogoče komentar, časa bo pa dovolj. Hvala. Vabljeni k poslušanju. Hvala za predstavitev. Lep pozdrav še z moje strani. Hvala, da ste se odzvali v tako velikem številu, eni ste se verjetno mogli, drugi pa bolj prostovoljno. Zdaj ne bom več o sebi govoril, da ne bi nam zmanjkali časa. Zdaj smo tukaj na obali, jaz rad začnem zdaj vedno vsako predavanje, je že kdo bil na Japonske? 2 roke ste šli, to je tako, ni njih običajno. Zdaj, da vem sem, kaj lahko povem, ne? Koliko stereotipov lahko, kje ste bili? Tokio, večinoma. Turistično? Ja. Tudi se že več časa nazaj? Ja, 5 let. In vam je bilo všeč? Ja. Super. Pa še... Jaz sem bil v Kyoto na svetovnem kongresu gospodarske zgodovine pred nekaj leta. In potem drugič južneje na enem otoku, ki se mu ne spomnim zdaj. Kyushu mogoče? Ne. Okinawa? Ne. Ni eden teh najbolj znanih. In sicer smo bili na obisku na Univerzi Kagawa, kjer predava kolega, s katerim imamo dobre odnose, Satoshi Murayama, ki tudi ustanavlja in vodi neko združenje za okoljsko zgodovino, bom rekel, azijsko, in se povezujemo z njimi in skušamo nekaj takega narediti. Skoraj 2-krat. Super. Pa ti si? Meni je bila Japonska zelo všeč. In bi se rade volje vrnil. Je pa res, da je dokaj težko spostaviti stike z Japonci na neki osebni ravni ali pa tudi nekako tako. Že zaradi jezikovnega, mislim, malo zaradi njihove kulture, ker so zelo zadržani, še bolj kot Slovenci. In še bolj pa zaradi jezika, ker nekaj, kar me je presenetilo, je pa, da zelo majhno število Japoncev v veliki meri obvladuje angleščino. Tako da
Na koncu sem uporabljal slovenščino. Z japonskimi podnapisi. Ne, v slovenščini, ker sem ugotovil, da z pravilno intonacijo, recimo tudi na blagajni v trgovini, ne, če sem rekel thank you, me pogledati, sem rekel najlepša hvala. Je razumela, zakaj gre, tudi za mesto in je bilo bolj učinkovito. Ja, res zna biti življenje pestro na Japonskem, če ne znate vsaj osnov japonščine. Zato, da smo na obali, spremljate kaj japonsko popularno kulturo, včasih sem poznal ljudi, ko so kaj anime gledali, pa to. Ne. Dobro, lahko vas prosim, ko ste bili, da prijete narisati en zemljevid japonske, da se bomo malo geografsko še... Ne, se ni problema. Imam da več tam je nekje... Moje risarske sposobnosti niso. Ne, v redu, lahko je popisan, ni nobenega problema. Sam da bomo malo vedeli... No, pa lahko eno vprašanje, lahko malo razmislite. Zdaj, geografsko 4 glavni otoki. Ne vem, nisem vprašal, kjer letnik študija ste? Drugi pa tretji. Skratka, matura je bila 2-3 leta nazaj. Kdo imel geografijo na maturi? Ne, če fanta... Ja, še mature nisem imel. Aha. Pa bi si upal povedati 4 največje otoke, glavne otoke na Japonskem? Ne. Samo Okinawa, dokaj zdaj na mislu. Na jugu. Nekje je treba začeti. Kaj pa je bolj severno gor? Kjer je glavni, kjer je največji japonski otok? Tak zgleda, zdaj če malo pomagam, tako kaj na banan. Oziroma na naših zemljevidih malo drugače, kot na njihovi, zato ker jih malo drugače obrnejo. Kjer je glavni? Kje leži Tokio? Na H se začne. Na H. Lahko tudi si pomagate. Ja, kjer je potem, dajmo, vse strici gubili za to, da ga... Honshu je glavni, bi ga znali. Tako. Vredo je. Tako. Drugo smer. Dobro, vredo. Ne, ko nismo na likovni akademiji, je vredo. Pa tako je. Ja. Tako. Povedo pa gore iz nas. Ok. Aomori. Kaj potem severno? Ne, okej, tako. Tako bolj, bravo. Kaj pa je severno? Ten je na tej strani, kaj? Ne, kar vrlo otok, rečemo, da je tako ena kapa, recimo. Kaj je to? Kaj je na sever? Hokkaido. Bravo. Kaj pa tukaj na jugu imamo še 2 večja otoka? Kyushu? Ja, Kyushu je kje? Spodaj, tam prvo more pod banane. Ne. Tu, ja. No, malo večji je pa. No, vredno. Bravo. Zdaj še pa zadnji. Tako, Shikoku. Je pa kje, je pa tule nekje, da pomagam. Je pa malo manjši, ja. To pa je vredo, da ne bomo zdaj... Tako, hvala za pomoč. Zdaj pa še fanta, kje pa Okinawa? Še malo niže. Tu? Ja, da, malo više, no. Od štekerja gor. Ok, ja, hvala. Super robot, da smo malo videli, kaj pa kako. Zdaj ne vem, nekateri pravi, da niti v srednji šoli se nič več ne obravnava japonske, tako da na fakulteti pa verjetno tudi ni nič več. Pozabili smo japonsko. No super, pol da začnemo. Zgodovina vam je verjetno tudi pol bolj ali manj nepoznana, razen verjetno. Imamo en predmet zgodovina sveta, tako da odvisno, kaj jim uspe vsako leto. Ok. No, zdaj pa običajno s to temo današnjega predavanja je kolonizacija lokalne Okinave, zametke japonske imperialne ekspanzije. Zdaj pa včasih bi lahko šli v leto 1853. 1853, ja. Bi kar tu začeli medija stres, ampak danes pa ne bomo, kaj se je takrat zgodilo na Japonskem. Ne, se ne rabiš gledati to klop. Ni nobenega problema, ne. Ni država takrat prvič odprla po izolaciji? Vidite, fant ve, ne, super ste, ne. Tako, zdaj pa, komu je to uspelo? Cesar.
Ne, en Američan je prišel. Američan, ja, nekaj general je prišel, ki je pol prisilil jih, ne, pač dinastijo, no, da zdaj pa je čas, da se le odprejo, no. Tako, bravo. Skratka, prišel je takrat Matthew Perry, ki je v bistvu za vse skupaj, da malo eno širšo sliko pogledamo, moramo iti v leto 1453, malo da podaljšamo dolgo 19. stoletje, ne. Takrat pridejo po čist nekem golem naključju, tukaj dol na Kjušu, trije Portugalci, zdaj, meni je bilo zelo všeč, kar je vedno Zmago Šmitek govoril, ne. Za njih vemo, da so prišli zato, ko so se vrnili nazaj, ne. Zagotovo je še kdo prej prišel, ampak se samo ni uspel vrniti nazaj, ne, zato da, in to je potem recimo nekaka letnica. Zdaj, Marko Polo je bil na Kitajskem, verjetno pa nikoli na Japonskem, tako da so bili Portugalci tisti, ki so začeli širiti to neko idejo o Japonski, potem pa zelo hitro, meni si je roko 5 let, ali pa malo kasneje, ali bi tudi mogo biti po moje 1543, ja. Pride pa Frančišek Asiški, ne? In takrat je stanje na Japonskem precej turbulentno, ne? Takrat imate vi med sabo neke feudalne državice, ki se vojskujejo in potem pridejo pa trije veliki združitelji Japonske in ta prvi od njih je Oda Nobunaga. Zdaj slišal za njega, kolega? Ne, se tudi če ne, se je moje predavanje, ne vaše, ne, ni problema. V glavnem, in takrat on je potem zgojil neke zamere do budizma in zaradi tega se mu je zdeli super, zdaj pa so tudi prišli katoliki, kristjani, bom jaz malo njih za te neke notranje boje izkoristil. Zdaj pa seveda, Portugalcem je pa tudi bilo do tega, da malo razširijo predvsem katoliško vero. Manj je bilo do nekega ekonomskega sodelovanja, zdaj pa, recimo, da rečemo 3+1 gratis, so prinesli stvari na Japonsko, ne, oziroma vsaj tako se sami Portugalci hvalijo, kaj so jim prinesli. Katere 3 stvari, kaj mislite, da bi lahko takrat tole, da recimo, da se žena omenila bilo krščanstvo, kaj bi še lahko prinesli? Ja, če je bila država, misliš takrat v konfliktih sigurno smodnik, torej za orožje. Tako, orožje so ne prinesli, ja? Kaj bi še bila pa naslednja taka stvar? Mogoče tobak? Mogoče tudi, ja, ampak recimo, da ni tukaj vplivu eno, koliko so vam poznane japonske jedi? Ker imate tukaj kako japonsko, kak je, tudi verjetno začimbe, ampak še eno, imate tukaj kako japonsko restauracijo, Testenine. Suši. V suši pride zelo kasneje, ker sem tak stereotip. To je tako pri nas potica, tu pa tam jih ješ. Ne, nekaj drugega, testenine so verjetno bolj z Kitajske dobili. Ja, tukaj je pa prišla tempura. Vi ste gledali, da je tempura na japonskem. To je pač tak v jajcu, v jajčnem testu pečena zelenjava oziroma neki morski sadeži, nikoli ni meso. Zdaj pa ena prijateljica Portugalka trdi pa še, da še japonski izraz zahvala. Tako, ne? Tako, Portugalci so ponosni na to, da so izvozili. Prosim? So izvozili hvala. Tako, to, zdaj ne vem, koliko je to res, ampak recimo, da jim verjamemo. Po pride pa konec 16. stoletja pride pa na oblast Toyotomi Hideyoshi. Zdaj slišal za Toyotomi. Je že kdo slišal za njega? Nikoli. To je bil v bistvu
sicer izhajajo iz ene zelo take, kako bi rekel, poštaje, so nič nobel familije, no, v glavnem, ampak se je uspel zelo visoko povzpeti. In potem, ko mu je enkrat uspel združiti Japonsko, ampak to moram govoriti, ne smete si te danje Japonske pa današnje ne smete enačiti zaradi tega, ker ko govorimo o tedanji Japonski, je to predvsem Kyushu, Shikoku, pa tale del, recimo, da rečemo, da je Tokio nekje takle napolno, pa nekje na polovici ta del. Ne? On potem, ko je uspel nekako združiti pod jarmici tiste fodalce, ki so se mu upirali, je prišel do ene grandiozne ideje in sicer, da bo naredil največje cesarstvo pod nebo in je se podal v zavojevanje Kitajske. 1592 je ga seveda, ker takrat se bile drugačne zmere, kot danes ga je mislil preko Korejskega polotoka izvesti. Ni mu uspelo, potem še nekaj let kasneje poskusi, vse skupaj propade in potem pride na oblast dinastija Tokugawa, ki je v bistvu ustraja vse do 1868. Leta, ko pride do tako imenovane reformacije Meiji, o tem bomo pa kasneje malo več slišali. Ne? Zdaj, že Hideyoshiju ni všeč to, da se vedno več Japoncev odloča za krščansko vero, ne? Zaradi tega, ker se je zbal za to lojalnost. Potem začetniki dinastije Tokugawa so pa še bolj sovražno nastrojeni do Portugalcev, ker Španci pa Portugalci primarno ni bilo v interesu, da bi z Japonsko trgovali, ampak so predvsem hoteli širiti krščanstvo, so pa tam nekje na prelomu stoletja prišli pa Nizozemci, njim je pa lopa vseeno, niso se tukaj si prizadevali za širjenje protestantizma, ampak bolj, da bi z Japonci trgovali. In potem so recimo rekli Japonci, ok, po enem uporu, tam v 30 letih dovolj je. Ne? In so prepovedali 1639 prepovejo običajnim ljudem stike s tujino. To je celo zdaj mogoče malo ena taka anekdota iz sodobne Kitajske. To je bil tak res 39. leta Japonci niso pustili, japonske vlade, ki so bile v tujini, se niso smele več vrnati nazaj. Skratka, če ste ostali v tujini, ena taka čista anekdota z današnji svet sicer z Kitajske, zadnjič je kolega, ki na UCL-u predava, povedal, da recimo na Kitajskem, zdaj, ko so prišli do teh lockdownov, se je zgodilo, sta bila dva primera, ko je dostavljavec prinesel hrano, so v tistem trenutku zaprli to stavbo in je mogel s familijo 14 dni preživeti. Zdaj, kako je dobro. Zdaj, če so mene heca, potem tudi jaz se malo hecam, ampak recimo, da je neka sporednica in takrat recimo se začne tako imenovati sakoku džidajo japončni obdobje, sakoku, ki traja potem nekje tule do nekih 200 let. Ne. Ta zadeva je taka, ko sem jaz bil v vaših let, pa to, skratka, 20 leti nazaj smo mislim na faksu učili, da to je bila hermetično zaprta tedanja Japonska. Ni čist res, ne. Zdaj, niso bili dovoljeni navadnim ljudem, neki uradni sniki so obstajali. Eno so obstajali s Korejo, eno je šlo prek Hokkaida, pa potem z celino. Tu na Kyushu je pa, kam je padla druga atomska bomba? Na katero mesto? 200. Tako, katerega avgusta.
6 in 9. Bravo. Bravo. Skratka, tukaj Nagasakiju je pa bilo dovoljeno nizozemskim pa kitajskim trgovcem, da trgujejo oziroma da pridejo čez poletje na Japonsko. Niso pa smeli stopiti na sveto japonsko zemljo, oziroma samo takrat, ko sem Japonski dobili, pa so naredili neko umetni otok že takrat, ne. Mi ga še danes nimamo, čeprav že par let govorimo o tem, da bomo imeli nekje, ne. In imenovan Dejima, ne. Dejima, in to so bili v bistvu stiki z uradni stiki Japonske za recimo 200 let. Obdobja so bila različna. Na začetku so enem obdobju pustili 5 ladij, potem so pustili eni nizozemski ladji, da pride, na koncu pa spet je bila ta izmenjava malo večja. Zdaj, svet se seveda spreminja in nekje na začetku 19. stoletja začnejo iz severa pritiskati kdo se je iz smeri Evrope vedno bolj proti vzhodu azijske celine. Tudi Angleži, sem se prišel na drugi poti, ti isti, ki se danes rinejo bolj proti zahodu Evrope. Kdo je takrat? Carska Rusija. Tako. Rusi so začeli pritiskati in pošiljati neke ladje. Japonci so jih pustili včasih po pol leta čakati na odgovor levo desno, ampak seveda so bili neomajani v prestolnici Edo, današnjem Tokiju, ravno ni bila prestolnica, v središču političnega dogajanja. So bili neomajani pri tem, da pač ne bojo oni sodelovali do leta 1842. Kaj se takrat zgodi na Kitajskem? No, Angleži pridejo pa začnejo piti čaj. Edini, ki lahko čaj izvažajo, ki ga tedaj izvažajo, so Kitajci, pa Angleži enkrat ugotovijo, da blagajna je prazna, oni bi pač vedno več čaja spili. Kako potem rešijo Angleži ta deficit? Ja, naredi ga odvisnega od drog. Tako, od katere droge? Od opija. Tako, od opija. In potem, ko pride do prve opijske vojne, zdaj seveda informacije so mogoče potovali malo drugače, kot potujejo danes. Po nekaterih virih šele 1844 v bistvu v pismu tedanji nizozemski kralj Japoncem pove, kaj se je zgodilo na Kitajskem in zdaj Japonci seveda, ne, kakva mislite, da je bila njihova reakcija? Kak je odnos, pa če gremo z današnjega vidika, kakšen je odnos med Japonsko pa Kitajsko? Politični recimo, da ne govorimo o ekonomskih odnosih. Bolj hladen. Ja, kaj pa je vzrok? Zdaj, če gledamo z današnjega vidika, pač prejšnja zgodovina, no, kar je Japonska imela svoje prijavne cilje po Kitajski. Tako. Ki jih pa ni uresničilo. Takrat je pa Japonska, mislim, nekaj predvsem intenzivno med 6. in 9. stoletjem, je bil to vpliv Kitajske izjeme. Takrat so Japonci rekli, vsaj tisti, ki so bili pri političnem koritu, to pa ni dobro. Zdaj, če so uspeli zahodnjaki si podjarmiti enega takega velikana, kot je Kitajska, potem bi verjetno tudi ne imeli nobenih velikih težav, da si pokorijo nas. In zato potem po nekih debatah kaj narediti, tu so bili, zdaj grobo rečeno, so bili na dva tabora. Eni so bili tisti, ki dajmo pregnati, mi smo še danes za njih barbare, ker so tako smati. V glavne, dajmo jih pregnati, drugi so pa rekli, ne, dajmo ukrepiti državo, dajmo začeti z nekimi reformami, pa probati potem z
s Kitajci, mislim, pardon, z zahodnjaki tekmovati. Ne. Zdaj, tule nekje v tem času so še obstajale neke ideje, da bi mogoče pa Japonska pa Kitajska nekako skupaj združile sile, pa se oprle Zahodu. Ne. Takrat naprej, po mojih, pa ni več. Ne. Res, ko pridete, jaz sem bil zdaj najmanj, ker je pač bila ta korona, ampak jaz se spomnim, ko sem bil že prvič na izmenjavi v Tsukubi, skratka tam nekje 2-4-2-5 smo bili v skupini z nekimi kitajskimi študentkami in ena od njih je rekla, vete, zdaj je še čas, ko še mi hodimo na Japonsko, se učiti japonščino, čez 10 let bojo oni hodili k nam, ne, pa sem se zmislil, pa jade, ne, v bistvu zdaj je pa res taka zadeva in Japonci se danes Kitajcev bojijo, ne. Do Korejcev so prezirljivi, ne, kaj nam bojo ti Korejci, ne, zato ker jih je pol manj, ne. Kitajcev je pa 10-krat več, ne, in tudi v bistvu, to bi pa verjetno profesor več vedel, japonska ekonomija, ne, danes je pravzaprav odvisna od Kitajske, največji trgovinski partner. Pred tem korono, kjer je zdaj v bistvu so Japonci šli sakoku 2-0, ne, ko so vse zaprli, pa niso mogli ne researcheri, pa ne študentje gor. Je pa recimo Kyoto, pa sploh ta en del, Japonci bi rekli, da je tole zahodna pa vzhodna Japonska. Ta del je pravzaprav živel od kitajskih turistov, ne, ker pač Japonci rečejo, če ima samo 10% Kitajcev, da ima toliko, ne, da so bogataši, to pomeni jih je tukaj vseh nas skupaj, ne, tako je zelo pomembni odnosi. Tukaj so pa potem Japonci kmalo rekli, ne bomo mi nič z nikomer sodelovali, pejmo mi na neka, se podati na neka pota modernizacije države in takrat seveda pride do obdobja Meiji, do zamenjave oblasti, tako imenovane z današnjega vidika, z današnjega zgodovinopisja, tako zahodnega kot japonskega, do neke restauracije cesarske oblasti. Ne. Zadeva je taka, da recimo, ko berete neke zapise tedanjih, ko so potem Angleži imeli svoje poslance tam, so vam ljudje rekli, to ni nič drugega kot revolucija. Ne. To je v bistvu prišel ta družbeni sistem, so čist rasul, zaradi tega, ker tudi recimo tedanji japonski politiki, lideri so rekli, to prejšnje obdobje, to nič, to je brez veze. Dajmo mi korenite spremembe narediti. Potem pride pa leta 1945, ne, do neslavnega propada japonskega cesarstva in pa oni, no in zdaj, tedaj, ne, kaj nam naj služi kot neka referenčna točka, kje je pa Japonska res prosperirala, v katerem obdobju smo pa mi bili na vrhuncu in rečejo, Tokugava obdobje je tisto, kjer smo mi bili lepo zaprti, tujcev ni bilo, kultura je cvetela, gospodarstvo je cvetelo, proti koncu ne več in potem naenkrat pride do totalne spremembe v percepciji tega obdobja. Drugače, tukaj je bila pa Japonska res precej siromašna oziroma nerazvita iz perspektive tedanjih, recimo Anglije ali pa Francije. Zdaj, seveda, potem naenkrat je treba imeti res vse obsežne reforme in to je tako zanimivo, ko so bili recimo eni popotniki, jaz sem se zdaj ukvarjal z Almo Karlimpa v tem zadnjem članku in poskušal pogledati neke usporednice z Isabella Bird. Isabella Bird je verjetno ena najbolj znanih britanskih popotnic, ki je bila ene parkrat na Japonskem v drugi polovici 19. stoletja in to vam ljudje pravijo, ne vem, sem prišel po 5-6 letih nazaj, to je vse drugačne. Vse se je spremenilo, v bistvu rušijo, gradijo, do neke mere še danes ste opazili, kako gradijo na Japonskem. To, ker so takrat mogli kar graditi, ko ste bili verjetno, ne? Tam, če ste kaj po Šibuji hodili, so poslati neki žerjavi, pa
niste dobili tega občutka, da se sam nekaj gradi, pa prenavlja, pa rokoče. Hitre gradnje so, vse to, kot sem jaz videla. Te stanovanjski objekti, tako, kar sem videla, zdaj nisem izkuševala, ampak se mi zdelo tako, da bi neki ali stanovanjski objekti, ali poslovni. Veliko tega, da se kot je sam širi, v bistvu tako. Da se sam, vi niste dobili tega občutka, kako se gradi, pa ne takrat, ne mogoče. Ne, moram reči, da nisem imel tega občutka, nisem zaznal. Ok. No, v glavnem... Sem zaznal, da je vse poseljeno in pograjeno, dokaj gre, ne? Ja. Ker mogoče bi mogel tu na začetku, ker kolegica prijazno naredila znamenite Japonske, še povedati, da pravzaprav vsa večja mesta na Japonskem so na tej pacifiški strani, ne? En razlog je, zakaj mislim, da je vsa tukaj. Je bilo potresov? Ne trese posod. Vse je bilo zato, ne? Morda zaradi tega, ker imajo največ kmetijske zemlje, se mi zdi na tisti strani, in ribištvo verjetno tudi. Bravo. Še nekaj še pa z vremenom. Yukiguni, ste ga slišali za snežno deželo, Yasunarikava barva. Sem jaz da prebrati tudi v slovenščini. Na tej strani ful sneži. Ampak ko rečem ful sneži, to je res 2 metra snega, 3 metre snega, to je. In zato je eden izmed takih razlogov. Drugače pa 70% japonske neprimerne, recimo za obdelovalne površine in s tem po eni strani tudi za življenje. Ja, zato so vsi v 2 regijah, Kanto pa Kansai, res zgoščeni. Zadnjič sem nekje zasledil, da največjo na kvadratni meter poseljenost v Sloveniji ima Piran, pa če bi bila cela Slovenija tako poseljena, bi imela 103 milijone prebivalcev, zdaj pa se mi zdi, da sem nekje videl, da jih je 5000 na kvadratni meter, recimo v Tokiu jih je 6000, to je res, ne. Samo v Tokiu ima 14 milijonov. Še ena taka, recimo, zanimiva zadeva je, Cesar predstavil se, potem Tokio tudi preimenoval v to vzhodno prestolnico, prej je bil Edo. Tedaj Edo je imel že na začetku 17. stoletja, Dio je imel milijon prebivalcev. Skratka, še takrat je bil veliko večji kot recimo London in Pariz. Ne. Tudi recimo, ko ga je Alma obiskala, bi mislim 2-krat in 3-krat večji od Londona, kjer je Alma nekaj časa živela. Zdaj, da gremo k današnji temi, ne, ki se mi zdi, da je v Sloveniji bolj ali manj res neznana, ne, in ker se mi zdi, da Japonsko dojemamo, kot da je taka, grdo rečeno, od pamti veka, ne, pa ni, ne. Zdaj, recimo, da rečemo, da je Okinawa nekje tukaj, Hokkaido pa Okinawa nekdaj nista bila del Japonske. Ne? Japonci niti jo niso smatrali za svojo zemljo oziroma prebivalcev teh 2 otokov za Japonce, potem pride pa 1869 do prve spremembe v percepciji. Zdaj, že prej smo rekli, tukaj iz severa začnejo prodirati Rusi, ribiči, naseljenci in Japonci se naenkrat počutijo ogrožene. Ogrožene zaradi tega, ker razmišljajo, ker si ti Rusi zelo hitro pridobijo ene take simpatije, ne? Ainujev, ki so takrat poseljevali Hokkaido, ne? In Japonci nekako tako razmišljajo, ne? Lejte, če mi ne bomo zdaj zasedli Hokkaida, ga bo verjetno nekdo drug, ne? In dajmo potem ga priključiti, ne? Dajmo se dela, da je to od nekdaj naša zadeva.
zadeva je taka, že v obdobju Tokugawa je recimo tule, pa mogoče takle dol na jugu, bil en, tako imenovan, Japonska je bila takrat nazeljena nekih 250 hanov in takrat recimo je ta Han Matsumaje bolj ali manj, včasih manj trgoval z Ainuji. Zdaj, teh Bajinov oziroma Japoncev ni bilo dovolj, da bi si Ainuje podredili v celoti. Tako da del otoka recimo so spravili pod svoje politično okrilje, del otoka je pa so pa ljudje še vedno lahko Ainuji še vedno lahko prosto živeli, kot so si sami zamišljali. Zdaj, leta 1869 pride pa do te aneksije Hokkaida, pri čemer je zanimivo. Morate vedeti, 1868 je Japonska v totalnem razsulu, v bistvu do zadnje neke vrste državljanske vojne pride do zadnjega nekega večjega upora, pride 1877. Skratka, Japonska kot taka je čisto ena novo nastala država, pa kljub temu že ima neke teritorijalne apetite po sosednjih teh nekih, da tako rečem, obmejnih krajinah. Zdaj, eden izmed razlogov je zagotovo ta zunanji. Skratka, pritisk Rusov, razmišljanje, ki so se ga potem tudi kasneje šli, pa verjetno ne sami Japonci, v smislu, če ne bomo mi zasedli otoka, ga bo pa nekdo drug. Dajmo rajš, to je tak preventivni ukrep. Eno je bilo pa tudi nekje, mogoče že konec 16. začetku 17. stoletja je bila ta sprejeta primogenitura. Skratka, da lahko samo najstarejši sin deduje. Potem imate te velike familije in naenkrat tukaj na Honšuju totalno gostoto prebivalcev. In zdaj, kam vsemi temi ljudmi? Kam mislite, da so poleg na Hokkaidu se v tistem času še selili Japonci? Koliko je ure, mislim, prosim? 20, še 20 minut. Pravno. Okay. Kam so se še selili? Recimo, če reče drugač, kaj je za Japonce to, kar je za Slovence? Pa pa drugače vprašal, 7. decembra 41 so napadli. Kaj so napadli? Ja, ki leži kje. Tako. Ta ljubezen Japoncev do Havajev je, zdaj za prvomajskih praznikih jih je 100,000 odpotovalo pa je na počitnice, pri čemer tujci še vedno ne smemo krtko prideti na Japonsko. Kakorkoli, glavno, takrat so se Japonci niso se selili samo na Hokkaido, ampak tudi veliko, predvsem v Ameriko, kjer se je potem leta 41 zgodi to, da jih tudi mogoče tako manj znana zadeva iz, mislim, v Sloveniji, 110,000 Japoncev zaprejo v koncentracijska taborišča, v izbruhu vojne z Ameriko, pri čemer jih je nekje 50% že ameriških državljanov. Sicer so se, ne vem, mogoče 20 let nazaj upravičili, ampak tisti, ki so bili takrat tam zaprti, verjetno ni veliko pomagali. Ja, skratka, gosta poseljenost, in zato se ljudje iz Honšuja selijo na Hokkaido. Zdaj pa tukaj seveda imate Ainuje, ki si že so lastniki neke zemlje, zdaj delujejo pač na nek svoj način, mogoče malo drugače. Kaj potem treba narediti, če imate že neke staroselce, kak je pa treba upravičiti? Kako potem upravičite to, da ste prišli tja pa jim vzeli zemljo? Oni so jih imeli za manj vredno, se mi zdi. Tako, ja. To je zanimivo države, da poznamo to. Ne, tega res ne poznamo in to je škoda. V bistvu ni pa nič čudnega, da ne poznamo pri nas, zaradi tega, ker recimo sem vprašal eno japonsko prijatelj. Že oni sami, ne? Že oni sami niso seznanjeni. Točno to. Sem vprašal
japonsko prijateljico, ki sicer zdaj po moje je hodila v, bi rekel, pri nas v neke vrste poklicne šole, in je rekla, mi smo se po Ainujih učili tako v srednji šoli, kot da jih ni več, kot da ne obstaja, kot da je to neka, kdo rečeno, rasa, ki je že propadla. Zdaj sicer, jaz sem, ko sem bil gor, obiskal, so odprli en nov muzej, mene žalost nisem spet noter prijeti, ker nisem prav čas rezerviral, ampak je spet, da bi se ne seveda upravičil po vseh teh letih, pa da bi potem predstavil to njihovo tradicionalno kulturo, ampak sem že videl neke razprave, ki pravijo, v bistvu, to je spet ena japonska perspektiva, ne na njih, ja. Imeli so jih za lenuhe, imeli so jih za pijance, tukaj smo že ravno pri Ainujih, pa potem lahko skočimo, zdaj Almo Kadrin je dobral samotno potovanje v daljne dežele. Noben nišče ne bral. Jaz sem brala ogromno njenih stvari, sam se ne spomnim. Ja, ni problema, to je ta njen najbolj znan potopis. No, to je zdaj tako vprašanje, polovico se nas strinja, da je sama res nekoč obiskala Ainuje, polovico pa se nam bolj nagiba temu, da je v bistvu, ko je živela v Londonu, obiskala neko razstavo britansko-japonsko, pa je v bistvu, ker edini njeni razglednice izbirala Alma, ker ni imela, oziroma eno obdobje imela fotoaparat. Potem je pa edini dve razglednici, ki v bistvu nista iz te poti, ko je šla 8 let okrog sveta, so v bistvu te o Ainujih, ki sta pa v bistvu iz Londona. Kakorkoli, Ainuji so še danes na Japonskem diskriminirani in na Japonskem imate eno grdo stvar, ki se mu reče koseki, se mi zdi, ja. To je v bistvu tako kot nek rodovnik vaše družine, ne? In vi v bistvu, ko imate neko stigmo, da vi pripadate nekim, vi se parjate z Romi, ne? Ja, tam na Japonskem bi tako, recimo, burakom in pa te, ne? In potem v bistvu, ne, se možda lahko vi več poveste o tem, v bistvu je tak neko, zdaj danes uradno več to ne obstaja, ampak zdaj, ko lokalci to pogledajo, takoj vejo iz tega, kje je nekdo živel, ker so že mogli živeti, ne, ker so se ukvarjali v tem nekem budističnih prepričanji, so se ukvarjali z skrvjo, ne, kot na stvar, kako vsi, ne, pa smrtjo, ne. In potem tiste so potem eta, ki so jih porinali v neka območja, in v bistvu, ko vi hočete za neko službo, ljudje vejo, ne, da tudi če danes to ni eksplicitno napisano. Ne. Isto je nekako za Ainuji. Ne. In kako so potem v bistvu ti Ainuji hoteli se tega rešijo, tako da grejo živeti v en sam metropola, oziroma ja, ima 14 milijonov, en velik Tokio, ne, to je res množica ljudi, kjer se zgubite, in v bistvu tam se najbolj lahko skrijejo. Ja, ta odnos do njih je bil res diskriminatorno, v bistvu potem se v enem trenutku, ko so že zdaj v enih teorijah tudi, da je sicer to malo mit, ampak ko bi naj že bili na robu izumrtja, so jim rekli, ok, ne, zdaj pa imate tule 5 hektarov zemlje, pa se da s kmetijstvom ukvarjate. Ne. Problem je bil pa v tem, da niso se vsi niti želeli, niti znali ukvarjati z kmetijstvom. Ena je taka tudi dobra stvar, zanimiva stvar, ne mogoče dobra. Ženske so si obraze tetovirali, tudi so prišli Japonci, ne, to nikamor več ne vodi. Skratka, res so jih potem hoteli japonizirati, ne. Še vedno se pa recimo Guma Eiji, en tak bolj znanih tudi na zahodu japonskih zgodovinarjev, ne, in potem pride vedno do te debate zdaj, ne. A je bila Japonska takrat nacionalna država ali je bila kolonialni imperij? Kaj bi rekli? Oziroma, vi študirate zgodovino, ne? Kako bi postavili definicijo kolonialnega imperija? Ni enostavno vprašanje. Ni enostavno vprašanje, ja. Jaz sem v doktoratu sem s tem New Imperial History malo perspektive se lotil meni je zelo ljubno. Frederick Cooper, en ameriški zgodovinar, ki se ukvarja z francoskim kolonializmom v Afriki, ne? In v bistvu on nekako definira kolonialni imperij kot ekspanzionistično državo, ki različnim ljudstvom vlada različno. Tak, neka res, tako nekem grobem
grobem smislu in zdaj imate še danes razprave oziroma tudi razprave, no, ampak teh je mogoče manj, ampak recimo zapise, zdaj ko je bilo 150 let od revolucije Meiji, da je bila recimo Japonska 1895 je konec katere vojne tam na vzhodni Aziji. Koga so takrat premagali Japonci? Rusi mislim, da so 1904 premagali dokončno. V Aziji, no. Ja, da so prevladali, ampak takrat so imeli prvo vojno s svojimi še današnjimi, prej smo menjali Kitajce so pravi. Tako. Ja, vse skupaj se še zaradi Koreje, ampak v bistvu Japonci so takrat dobili tako imeno prvo prekomorsko kolonijo, Tajvan, ki so ga pravili 50 let. V glavnem in nekateri začnejo, do leta 1895 je bila Japonska nacionalna država, potem pa naenkrat dobi svojo prvo kolonijo, postane kolonialni imperij. Meni je drug vidik, da je v bistvu Japonska že v 1869 v bistvu ena velika, nič drugega kot kolonialna država, ker se tudi na Hokkaidu obnaša točno to, kot se vse kolonialne države so obnašale, da dela se, da je Hokkaido kot tak neposeljen, Drugo pa tudi to, kar ste vi rekli, da diskriminira staroselce. Zdaj pa še verjetno že 10 minut, bo to, 15. 15. 10 do 1. Ok. Ne, zdaj bom pa šel punca v južne kraje. V glavnem, pejmo še malo na Okinavo. Imate kakvo asociacijo, ko vam doreče Okinava? Mislim, najbolj krote bitke druge svetovne vojne tam. Na Pacifiku, ki so bile, Bravo. Koliko ljudi je umrli? 16,000. Ne vem, skupaj. Ja, na ameriški strani. Ja. Na japonski pa nekje 150,000 nekje vojene. Ja, to je v bistvu edini del Japonske, kjer so potekale kopenske bitke med Američani pa Japonci. Zdaj pa pejmo nazaj v 1879. 1879, kot že rečeno, tam nekje konec 16. stoletja se tule Japonska razdeljena na take te feudalne državice. Ena od teh feudalnih držav, Tojotomi Hideyoshi reče, Okinawa oziroma otočje Ryukyu naj bo vaše. Satsuma takrat reče, ok. Zdaj ta odnos, oziroma to kraljestvo Ryukyu je pa imel tudi tributarne odnose s Kitajsko. Tako da na Okinavi, jaz nažalost nisem uspel iti še nikoli, je bil tudi v kulinariki, pa to v arhitekturi še danes prisoten ta vpliv Kitajske. Zdaj, Japonci spet rečejo, če ne bomo mi, bo pa kdo drug, in potem sicer se malo igro mačke zmišljajo, potem v bistvu stavijo zadnjega kralja in poteka, steče ta aneksija, oziroma priključijo Okinavo Japonski, oziroma otočje Ryukyu preimenujejo v prefekturo Okinawa. Zdaj, da spet malo preskočim, po teh strašnih bitkah, ki se dogajajo tam od aprila do junija leta 1945, Japonska 2. septembra kapitulira, že mesec 1. januarja 1946 pa ameriški car, oziroma cesar, je bil upravitelj, Douglas MacArthur reče, nič Okinawa bo ostala pod ameriško okupacijo, in dodaj je bila, mogoče kdo ve, dodaj je bila Okinawa del Amerike. Do 72. leta. 72. leta so v bistvu, to je mogoče po nekem takem naključju, tudi isto leto, ko Američani vzpostavijo z Ljudsko republiko Kitajsko odnose. V glavnem, potem Američani se odločijo kot neko božično darilo vrnejo nazaj Okinawo.
pri čemer je tako neka zelo dobra taka stara šola enciklopedija. Iz angleščine sicer prevedena je bila izdana mogoče originalno leta 1970 in res, ko je zemljevid japonske Okinave ni. Danes v bistvu si zdaj, čeprav še zelo velikrat vidite zemljevid japonske, seveda, ker bi bil predolgi, nekih 3000 km, ampak takrat je ni, takrat Okinave kot take nihče ni jemal kot del japonskega teritorija. Ne? Zdaj, zakaj je Okinava še danes tu pomembno, ker enkrat je eden od na eni konferenciji, zdaj že padlem rogu, en od profesorjev iz mojega matičnega oddelka, rekel, da na Japonskem, da je njemu en japonski sogovornik dejal, da so na Japonskem imeli v celi zgodovini en samcat protest. Ne. Meni je žal, da jaz nisem takrat roke dvignil preko to pa ne drži. Ne. Japonska je res znana po protesti, zdaj v zadnjem času manj, ampak na Okinavi imate še vedno proteste. Danes zaradi tega, ker 90% vseh ameriških vojakov na Japonskem je stacioniranih na Okinavi. Na Okinavi, na glavnem otoku Okinava, kjer je tudi glavno mesto Naha, kjer so v bistvu Američani potem po tej svoji veličastni zmagi, prišli do ljudi pa rekli, tule bo vojaško letališče. Ne? In so ljudje pač to zemljo obdelovane površine mogli jim dati. Skratka, Okinava je bila že sred, oziroma vsaj drugi polovici 19. stoletja, pa danes pomembno je čisti enega istega razloga, zaradi katerega. Strateškega razloga, ne, zaradi tega, ker v bistvu, če vi kontrolirate Okinavo, z tega nekega zadnjega otoka od Okinave do Tajvana je nekih 100 km komi. Skratka, v bistvu je zadeva taka, no to pa vem, čeprav nikoli nisem bil tudi v Koreji, ne, Tokio Seul je 2 uri leta z letalom, medtem ko Tokio Naha je pa 3 ure leta. Skratka, je dlje bolj odmaknjena od Koreje. Tu so potem bile neke razprave, pri Hokkaidu tega nisem nikjer zasledil, so bile potem neke razprave v smislu, pa kaj nam bo to, ne? Kaj nam vzela Okinava, mi bomo noter zmetali denarja. Isto so se potem pri Tajvanu, Japonci so razmišljali takrat, ko so ga dobili, da bi ga Francozom prodali, ampak so pol prevladali prepričane, da ne. Pri Okinavi je bilo to, dajmo, mislim, sam dan nam bo šel, ker itak nimajo nič za ponujati nam. Sladkorni trg so pridelovali, ampak, ko potem pride enkrat Tajvan pod okupacijo Japonske, rečejo tukaj, to se ne splača, tam je ceneje, dajmo mi to vse skupaj prestaviti in ko potem pride do neke krize, je taka kriza, da v bistvu morajo ljudje jesti neko sredico, neke lokalne palme, da ne bi umirali od lakote. Ne? Ker Japoncem je bilo čisto vseeno, v bistvu, ne? Sicer so se neki trudili pa modernizirati. Zadeva je pa taka spet kot pri tej velikih, mislim kot pri, ne, ko smo prej rekli definicija, ne, različnim ljudem vladajo različno. Tukaj recimo, kaj mislite, da je kjer zakon oziroma kjera reforma je ljudi, da rečem tako, običajno Japonce najbolj prizadela takrat v začetnem obdobju Meiji? Kaj je tisto, so ljudje rekli, to pa presega vse meje dobrega okusa? Kaj bi bilo takega, da je ljudem... Razgoliške reforme? Ima neki z zemljo pa z družinami, ima neko povezavo. Tisto glede dedovanja, kar ste omenjali prej. Tudi mogoče, ne, malo drugače, splošna vojaška obveznost. Predvsej vprašanj za nekoga, ki ne pozna japonske zgodovine. Pardon. Kolega Vojaškega roka. Ja, služenje vojaškega roka. To je najbolj prizadel. Mislim, tu so se ljudje v tistem času najbolj bunili. Ne? Zdaj, na Okinavi so v bistvu, pa tudi volilno pravico, to so v bistvu podelili 10-20 let kasneje. Ne? Ko pa enkrat pride tukaj,
kolonizirajo prvo Tajvan, potem še pa 1910 Korejo, pa v bistvu na to Okinavo pozabijo in tudi tak, ko pride do, v bistvu takrat jo zabarantajo. 1951 pride v San Francisco do podpisa mirovnega sporazuma med ZDA pa še 40 držav Sovjetske zveze pa Kitajske ni zraven z Japonsko in takrat tedanji premijer japonski v bistvu reče, ok, damo mi vam Okinavo, lahko imate tam stacionirane vojsko, sam ostali del Japonske nam puste primeru, ker morate vedeti, kar recimo profesor Bekeš rad opozori, recimo, da je v bistvu ta ameriška okupacija, ki je trajala do 1952 leta, bila v bistvu dvakrat daljša od same vojne, ne, med Ameriko in ZDA. In recimo ta nek kako bi rekel, odklonilen odnos do Okinavcev, do Japonske je še danes prisoten. In eden Američan, ki je tudi na to temo delal doktorat, je rekel, da ko gre včasih dol, pa se potem tako dobi zvečer opivamo, oni znajo reči, ne, lokalci, ja, oni Japonci, ne, kaj bojo oni nam govori. Bile so celo neke ideje, ne, zdaj takrat, takoj, ko se je začela kolonizacija, so nekateri ljudje upali, da bo Kitajska posredovala, v bistvu, ne, se zavzela za Okinavo, ampak kot sami veste, Kitajska je bila verjetno v tistem trenutku tako vojaško in vse šibko mednarodnem, da je v bistvu ni bilo nič, ni uspela nič doseči. Še ena taka zanimivost, potem pa konec, ne, verjetno, ali pa no, mogoče pa tudi ne, na Japonskem je zelo pomemben, ko iščete službo, na kjerem univerzi ste diplomirali, ne. In recimo pa je tu nekih 6 bivših cesarskih univerz, ena izmed njih je v Kyoto, Tokio. Najtežje bo dobiti službo, če ste diplomirali na univerzi v Nahi. Še danes je ta neka drugorazrednost, ki se reproducira. Je pa zanimivo, da pa je v borilnih veščinah, konec koncev karate. Ne? Karate je v bistvu izhaja iz Okinave. V teh nekih borilnih veščinah pa v tem nekem entertainmentu, ne, je pa zelo velik del ljudi, ker še v bistvu še danes z ekonomskega vidika ostale so te vojaške baze, ki so nenehno problem, ljudje nenehno protestirajo, želijo, da bi Američani predstavili na Guam, pa jih ne. Je v bistvu, kar vam še na Okinavi ostane, je turizem, ostalega pa. Ampak bojda je zelo lepo, no. Je pa še ena taka stvar, da do predkoronskega obdobja je samo, kako bi rekel, pozitiven priliv prebivalcev sta beležil Tokio pa Okinava, ker ne vem, mogoče veste, ampak Japonska ima res problem z vedno manj prebivalcev. Japonska je država, no to pa danes lahko povem, da nisem upal. Japonska je država, ki proda več plenic za starostnike kot za novorojenčke. Mislim, res je, ja, tak je smešno pa vse skupaj, ampak ko res vidiš pa iz tega nekega ekonomskega vidika, kako bo pa to čez 20 let rešil, si pa ne upam napovedati. Hvala za pozornost in nasvidenje. Najlepša hvala. Zdaj nam ostalo še pol ure za diskusijo, za vprašanja. Upam, da jih bo veliko. Časa imamo dovolj. Ja. Če bi se pa hitro izčrpala, pa predlagam, da mogoče še kaj nadaljuješ. Ampak mislim, sem prepričana, da bo vprašanj dovolj. Tako da bi vas kar prosila. Ja, je tudi kakšen komentar? Ja, kamor. Kaj se mogoče najbolj tako danes povedanega? Kaj se vam je zdelo? Kaj niste pričakovali, da boste slišali o Japonskem? Nekaj takega. Vi ste poznali koga tam, da ste šli na... Ne, jaz smo bili na gimnastičnem festivalu tam, povabljeni.
dobra organizacija. Ja, absolutno. In bil pa res ta težav, da dejansko vodiči so bili ena, ki mislim, da je bila iz Brazilije in ena Kitajka, ker vsi japonski organizatorji so dali mogoče 50 angliških in smo v bistvu preko njih nekako. Preko te se pa Kitajka pogovarjala z Japonci. Ja, to je pa ena taka, mislim, jaz drugače imam zelo rad Japonsko, jaz sem zelo žalosten, da nismo tega svojega, ker mi smo prišli gor, jaz sem družino prišel 1. novembra 2019 in glih smo se malo Tokija navadili, res, ne vem, meni se zdaj ogromno mesto, no, ne vem, tudi vam mogoče. V glavnem, in potem smo se navadili, se začela korona in nikakor ne nismo uspeli. Mislim, jaz imam res rad, zato sem tudi študiral japonščino, pa to je država, kjer lahko jo prakticiram, ampak je pa stvari, ki jih na Japonskem ne razumem. Ena izmed teh stvari je njihovo znanje angleščine. Jaz sem potem bil tam, Tokijska univerza ima več kampusov in jaz sem bil recimo na Komabi, kjer v bistvu to je edina univerza na Japonskem, kjer imajo prvi pa drugi letniki skupaj iste predmete poslušajo, ne, in so potem vsi na enem kampusu in ena pisarna do moje so bili fantje mladi, po mlajši od mene, ampak so študirali mednarodne odnose. Ne. Zdaj pa jaz bi pričakoval, ne, če imate nekega tujca, pa da tam pa študirate mednarodne odnose, prvič, da boste res dobro govorili angliš, če bi radi podelali na ministrstvu za zunanje zadeve, drugo pa da vas bo zanimali, ne, da vas bo živ človek zanimal, ne, ko vam lahko nekaj pove, ne pa paperji, ne, ampak ne eno, ne drugo ne drži. Ne. Zdaj, zadeva je taka, da ko je bila Japonska tam v 80-ih letih na vrhuncu, ne, ekonomskem, je bilo tudi največ teh študentov na izmenjavi v tujini Japoncev. Danes jih je pa vse manj in manj. Ne. Na Japonskem je tako, da v bistvu vi v 4. letniku sploh skoraj ne hodite več na faks, oziroma po želji, ker v bistvu si že pripravljate na službo. Ne. Vi si že začnete v 3. letniku iskati službo, hodite na razgovore ali pa polagate te neke državne izpite. In kot je rekel Boštjan Bertelanič, en kolega, ki že 20 let plus živi gor, ne, je rekel, zdaj, če vi zamudite te neke izpite, ne, s to svojo generacijo, padete ven. Na Japonskem pa Bog nas var, da ste padli ven iz grupe. Ne. Joj, to je res, ja, res, mislim tak, vse je to tudi manj stereotipa v antropologiji, pa to so predvsem Američani, ampak res imajo radi in namesto, da bi šli potem, ne vem, za pol leta, eno leto na neko izmenjavo, ne, vzamejo neke 3-tedenske počitnice v Angliji, pa tisti nekaj naredijo, da potem lahko rečejo, da so bili v tujini. Ne. Skratka, da bi pa neki šli za razliko, kot grejo Kitajci ali pa Korejci, ne, to pa ne več. Ne. In jaz razumem, ko se ti to mogoče dogaja leto, dve, ne moreš nekih strukturnih ukrepov sprejeti, ampak to se zdaj isto kot s to rodnostjo, ki jim pada že 40 let, ne, dogaja, država nič ne zaustavi. Potem imate tudi take primere, kjer je enkrat ena Francozinja, ki tudi govori mogoče 4-5 jezikov, rekla, da je kontaktirala eno podjetje, ki dela zelo zanimive produkte, ne, če bi lahko imeli en intervju v angleščini, oziroma da bi potem v svojem angleškem časopisu imeli njihovo predstavitev, pa so rekli ne bi, zato kako smo prejšnjič nekaj v angleščini povedali, so poleni tujci začeli klicati, nam se pa ne da s tujino ukvarjati. Ne. Zadeva je taka, da z ekonomskega vidika, to mogoče gospod bi se več povedati, je Japonska, rečemo tako, no, samozadostna, ne, v neki meri. Ne. Tudi recimo, ko je bilo, sicer so imeli neke ideje, da bi imeli zdaj v času olimpijskih iger, če ne bi bilo korone, 60 milijonov turistov, ne vem, kam bi jih dal, ampak okej. Dejansko je pa tako, da večino teh nekih prihodkov, ne, turistov, še pa vedno sami Japonci dajo. Ne. Gor, mogoče, če ste opazili, ne, precej starejših ljudi, ne, Japonska ima mislim, da že 1/3 prebivalcev, ali pa 1/4 pa zagotovo nad plus 65, ne. In to bo za Japonska ima 80,000 100-letnikov, ne. Pri čemer ima, to pa ni, vas je presenetil podatek, ne. Ja, ne, v bistvu, pri čemer ima zdaj 125 milijonov prebivalcev. Skratka, te neke probleme, ki se jim vlečejo s to angleščino, zadeva je pa taka, da angleščino se učijo 6 let v šoli, pa samo prepisujejo stable.
Nič nimajo, nič nobene. Imajo, zdaj so potem začeli par let nazaj, no, da pride nek native speaker, ampak pa tudi moja taka izkušnja je, recimo, imate ljudi, ki, ko bojo sami, bojo zadovoljivo govorili angleščino, ne. Potem pride pa nek prijatelj zraven ali pa sodelavec, pa sploh noče govoriti več, ne. Zdaj pa ne bom. Recimo, ko ste rekli prej v akademskih vodah je pa tak, ne, zdaj 125 milijonov, pa recimo, jaz sem antropolog, Japonsko antropološko združenje je takoj z ameriškim drugo največje na svetu, ima največ članov, ne. In zdaj v bistvu vsi ti ljudje pa imajo pa recimo neke založbe in oni brez problema berejo in objavljajo samo v japonščini, ne. In v bistvu se ta neko znanje, imajo zagotovo koristno znanje, ne, potem samo znotraj nekih zelo zaprtih krogov reproducira. In tudi recimo, ko sem jaz sam enega, ki se ukvarja z zgodovino japonske povezavo med japonsko antropologijo pa japonskim imperijem, ne, ko mi je en kolega zrihtel kontakt, mi je takoj povedal, lej, njemu lahko pišeš sam v japonščini. On pač noče več, on se ne ukvarja. 20 let nazaj je še bil bilingual, zdaj pa ni več, ne. Tako da, izvolite. Nisem nameraval prekiniti. Potem, ko ste povedal, bom... Ok, ja. Tako da res jih to tepe, medtem ko moje izkušnje, je pa seveda treba nekaj vedeti. Ne? Zdaj, ti kitajski pa korejski študenti, ko pridejo na Japonsko, to je vse neka elita. Ne? Zdaj, tisti, ki pridejo na izmenjavo po drugi strani, je pa tudi Igor, ko je predaval zadnjič, ki ima v Londonu tudi neki kitajski, rekel, da recimo zdaj, mogoče za Anglijo to velja, ker so tako visoke šolnine, je mogoče malo mogla širša familija zbrati denar za to šolnino, 10,000 evrov na leto, in potem je kar tak nek pritisk spet, ne, ker se pač pričakuje, če smo mi tukaj tebe zdaj vložili, da boš tudi naredil res. To je pa ena, ja, taka stran tudi japonske, ko se mi zdi, delajo pa, v bistvu, no, ko smo prišli tudi še na take anekdota, na Japonskem se težje pišete na faksu, pa ga diplomirate. Izpiti so grozni, izpiti so res težki, spremni izpiti, nimajo mature, ko ste enkrat na faksu, čeprav že v srednji šoli to velja, da v srednji šoli, da pač, ko včasih beremo o teh samomorih, pa to v srednje šolce, da mi je potem en rekel, da v bistvu to je največkrat pride do tega, pri tistih dijakih, ki jih starši silijo, da bi se pisali na neke dobre prestižne univerze, nimajo pa tako dobrih ocen. Zdaj pa nazaj malo. Nekaj bi dodal in na koncu imam eno vprašanje še v zvezi z vašo predstavitvijo. In sicer, zdaj če ostanemo malo tako na osebnih izkušnjah in antropologijo iz vsakdanjega življenja. Zdaj jaz v univerzah in tako ne bi vedel povedati, ker ta kolega, s katerim se imamo stike, je študiral in doktoriral v Nemčiji, tako da je nekaj let živel v Evropi in je, kar razum, oziroma prav gotovo je izjemno recimo v tistem okolju. Ne. Bi pa glede jezika in teh stvari rad to povedal, ne, da imamo, jaz govorim za zgodovino, ampak tudi v Sloveniji ni, da ne obstajajo primeri zgodovinarjev, ali so obstajali, ki bi pisali in objavljali samo v slovenščini. Ne? Zdaj, če so Japonci, ki objavljajo v japonščini izolirani, ko jih je 120 milijonov, je to še toliko bolj velja za nas. Ne? Tako da to želim povedati, da jaz nisem prepričan, da je to pričakovanje do Japoncev, da bi morali biti bolj odprti, da bi morali angleško obvladati, zlasti ne angleščino, ker ni rečeno, mislim, vsak tak mednarodni jezik ima neka svoja obdobja. Ne? In ni rečeno, da obdobje angleščine bo trajalo ne vem še koliko časa. Ne? Tako da jaz bi pri tem bil morda malo bolj prizanesljiv in bi se tu navezal na nekaj, kar je mene tam še najbolj presenetilo na nek način. Kar sem jaz videl, je na zelo samosvoja njihova, ne?
kombinacija med eno močno tradicionalnostjo in hkrati modernostjo. Ne? Oni imajo en način kombiniranja te tradicije z sodobnostjo, ki omogoča tradiciji, da ohranja dosti veliko večjo vlogo in moč kot pa pri nas v Evropi, na primer. Ne? In mora biti je ta zaprtost do tujine tudi del tega. No, to sem želel povedati. Ne? Recimo, ne vem, mene je presenetno, jaz ko sem šel na Japonsko, sem pričakoval eno deželo, ki je tehnološko izredno napredna. Ne? Ko nam proizvajajo računalnike. Za mene kot otroka Japonska je bila sinonim tehnološko napredka. Pridem tja, prva stvar, kupim železniško karto, mi jo izpolnijo z svinčnikom. Sprevodnik na vlaku prešteva ljudi, ki sedijo v kupeju in si napiše številko s svinčnikom. Ko me ostavijo na ulici, ker kadim na ulici, ker ne smeš kaditi na ulici, ampak moraš kaditi znotraj enih načrtanih, so kot na parkirišča za kadilce sredi pločnika, iz tega nisem vedel. Ne? Teče za mano policaj, vpraša za potni list in si zabeleži moje ime, vse podatke za svinčnikom spet. Ne? Jaz bi si pričakoval, da je to vse digitalizirano, ne? Da imajo podatke, da vejo, kje me iskati naslednjič. Ali pa recimo se spomnim v en avtobus ali vlaku, sem bila ena starejša gospa, sem ji prepustil, da gre pred mano in je bila vsa presenečena. Ne, ni mogla verjeti, da bo, te sem razumel, da kot moški pustim ženski prednost. Ne. Mene je bilo normalno, ne, še starejše, evo, take stojiš. Ampak, vprašanje, glavna tema vašega predavanja je bil kolonializem japonski. Ne. Jaz bi vas vprašal tako, jaz sem pravilno razumel, da je vaše stališče, vaša interpretacija ta, da se je Japonska praktično istočasno formirala in vzpostavila kot moderna država na nek način v 19. stoletju in hkrati obenem tudi postala kolonialna država oziroma imela kolonialni odnos do teh svojih dveh geografsko marginalnih območij, torej skrajni sever in skrajni jug. Je to, kar ste... Točno to. Hvala za tak lep povzetek, ki bi to mogel verjetno sam dati. Ja, točno to, ta japonska nacionalna identiteta, ne, pa japonska imperialna ekspazija ste bile pač z roko v roki, ne, tak, mislim, ne, takrat mi tule nekje 1869 težko res govorimo o Japoncih, ne, in v bistvu, ne, vsemi temi diskurzi, ne, o lenih, pijanih, zaraščenih, recimo Ainujih, ne, so v bistvu potem, ne, kot vemo, so v bistvu Japonci sebe definirali, da pač oni pa niso taki. Ja, moje stališče je, in jaz stojim za njim, da Japonska ni prvo postala nacionalna država in ni prvo vzpostavila neke nacionalne identitete, pa pol ugotovila, zdaj pa če ne. Če ne bomo mi eat or be eaten, ne. Ampak da je v bistvu to potekal res roko v roki, ker je treba vedeti, da recimo že takoj, ko anektira Hokkaido, potem že par let za tistim se pojavljajo že prve ideje, ne, da bi napadli že Korejo, ne. Da bi napadli Korejo, zaradi tega, ker korejski kralj ni hotel sprejeti dejstva, da ima zdaj pa na japonskem cesarje, ker Korejci so rekli, mi pa priznavamo samo kitajske. In tudi, recimo, če mene vprašate, ja, ljudje se takrat niso identificirali z Japonci. Še danes je recimo ta nek, ali pa mogoče je bil do pred kakšnega desetletja, pa vem, ta neka regionalna pripadnost na Japonskem zelo močna. Sploh je pa tudi zanimiva vloga japonščine. Ne. Na Japonskem imate na poročilih konstantno podnapisane. Recimo, če je tukaj ena gospa da izjavo, ki je gori severa Honshuja, je že v Tokiju
v Tokiu recimo ne razume ta nacionalni jezik in ja, hvala za tak lep. Da se sam vrnem, ko ste rekli, kak so ta zmes tradicije pa tega. Samo še nekaj, ampak zdaj tako bi rekel, ne, ta pozen razvoj nacionalne identitete, pripadnosti, če je 19. stoletje, se ne zdi, da je to nek izjemen fenomen. Ker tudi pri nas v Evropi je isto, zdaj jaz malo boljše poznam italijanski prostor, ne? In še sredi 19. stoletja, torej 10 let preden se je Italija združila, so v Bologni imenovali tiste iz Parme, ki je sosednje mesto, kot reči, ne? So bili tujci iz Parme. Ne? Tako da meni se to ne zdi presenetljivo, tudi ti različni jeziki. Ne? Mislim, da imamo tudi pri nas v Evropi precej tega, tudi ta odnos s temi severnjaki na Švedskem imaš isto, ne, s tistimi inuiti, ki so jih imeli in za manj vredne, in za... Ne, jaz nisem hotel prikazati s predavanjem, da je Japonska nekaj posebno. Jaz nisem rekel, da ste prikazali, sem rekel, da tudi to formiranje Japonske kot nacionalne države v 19. stoletju je čisto usporedno z... Točno to, ne, kar je recimo se začne potem do nekaj časa, kar je mene bolj zmotilo, ko sem se s temi stvarmi ukvarjal, ne, je to, da vi v enem američnem pa britanskem mogočem zgodovinopisju o Japonski berete kot o Japonski kot neki late comer pa te stvari. Ne, v bistvu ne, Japonska je točno to šla po teh nekih stvarih. Dostkrat, ko berete tu neke znanstvene razprave, se Japonsko rado prikazuje kot nekaj drugačnega. Ne. V bistvu nič ni drugačnega. V bistvu tudi sami, kar je mene recimo tako presenetilo, po pogovoru s študenti, pa ko jih potem vprašaš, pa ne, koliko to, da imate vi tak, en tak odnos ne, do nas, tujcev rezerviran. Jo, veš, zato, ko mi smo bili pa 250 let izolirani od ostalega sveta. Jo, veš, tam na Kozjanskem tudi niso imeli nobenih stikov s tujci, ne. Pa zdaj vam bo verjetno nekdo... To pa ne bo držalo. Mislim, ampak... Nisem prej 3 ure in predaval. Ampak, da bi imeli neke intenzivne stike s tujci, verjetno ne. Da bi zdaj rekel, da so neki, ne vem, popotniki iz Afrike hodili, pa ne vem, mogoče so hodili. To je druga tema, drugo predavanje. Ne, ampak bi bil vesel... Ne, jaz želim povedati, da ta predstava, ki imamo o preteklosti in prebivalstvu pri nas v Evropi, tudi na Slovenskem, na podeželju, da ni bilo mobilno, da ni imelo stikov z znanostjo, je napačno, ne? Ne drži, enostavno ne drži. Ne? Glede, nekaj sem še želel povedati. Ne, sej ni bil moj komentar, da jih niso imeli, ampak da definitivno niso bili zdaj intenzivni ti stiki, kot so intenzivni danes, ne, verjetno. Ne vem, mogoče se motim, ker treba je povedati tudi, ko je bilo to obdobje zaprte, ne, tako imenovane, še vedno so recimo iz odprave iz korejskega dvora, ne, potovali recimo iz Kyushuja pa vse do Edoja, ne. Tudi potem Nizozemci so mogli na začetku na leto, pa na 2, na koncu pa na 4. So v bistvu, se zdaj po nekih idejah je tako, da se običajni Japonci z njimi niso smeli komunicirati, ampak to je bila vsem taka neka velika odprava, ki verjetno so neki pa le videli, ne, ni bilo zdaj, pa tudi v bistvu, kar je zanimivo v primeru Japonske, ne, največje svetišče dol v Iseju, ne, šintoistično, romanje je potem takrat bilo, ne, in so ljudje v bistvu romali in potovali in definitivno, mislim, meni se je zdel ta argument, jo mi nismo zdaj vas tujcev navajeni, tako malo za laste privečen, konec v enem obdobju, tam po drugi svetovni vojni imeli 250,000 ameriških vojakov, ne, zdaj ne vem, to je ena taka preteklost, da težko danes je že tu ura. Ne, imamo še 10 minut. Ok, prosim. Si vzela čas, da jaz postavim vprašanje, pa dala še drugim priložnost, ampak zdaj se bom kar vzela čas. Bi se spet navezala malo na zgodovino, pa v bistvu zdaj anglosaksonsko zgodovinopisje je kar nekaj časa
nastanek moderne Japonske interpretiralo v okvirih nacionalne države. Zdaj te bolj novejše raziskave pa v bistvu dajo velik pomen japonske imperialne ekspanzije, ki je potekala sporedno s konstrukcijo nacionalne identitete. Pa me zanima, a gre pri teh novejših raziskavah, ki poudarjajo pomen japonske imperialne ekspanzije, za anglosaksonske raziskovalce, torej da so te raziskave plod anglosaksonskih zgodovinarjev in v kolikšni meri domačih, torej japonskih. In tukaj bi te tudi prosila, če lahko nekako kritično vrednotiš vlogo anglosaksonskega zgodovinopisja pri proučevanju Japonske. Ne vem, tukaj imamo v mislih, vseeno se nek zgodovinar, ki mogoče ne pozna najbolje japonskega jezika, srečuje z različnimi izzivi, pa tudi lokalne zgodovine. Po drugi strani, v tem kontekstu tudi mogoče, v kolikšni meri je bilo prisotno to neko eksotiziranje drugega v sredovem smislu, v smislu orientalizma, anglosaksoncev, ko so proučevali japonsko zgodovino. Zdaj, hvala za vprašanje. Zdaj, kak je bil recimo ta vpliv tako imenovane New Imperial History na samo Japonsko, po mojem vedenju, po mojih opažanjih, ne preveč močen. En izmed vzrokov je ta, da v bistvu že takoj po kapitulaciji, tu je pa malo vpliv verjetno vpliv Amerike, tudi v bistvu dolgo časa se je sama vojna imenovala vojna na Pacifiku. Vojna na Pacifiku, kar pomeni, da so se Američani, zgodovinarji Zahoda, delali tako, da vse to, kar se je zgodilo od leta 1937 na azijski celini, ni pomembno. Ni pomembno in v bistvu se je Japonci so pa tudi zelo hiter, ker so imeli celo enkrat na tedne radijsko oddajo z naslovom Korea Jiu-Jitsu, kar pomeni tole je resnica, kjer so jim Američani predstavljali to interpretacijo zgodovine in tukaj je potem zelo prišli do tega in to sem jaz recimo imel velike probleme v času tudi terenske raziskave za svoj doktorat, zaradi tega, ker na Japonskem je veliki japonski imperij in vojna sta pravzaprav izenačena. Ko da je v bistvu to eno in isto. Zdaj pa treba je pa vedeti, po mojem mišljenju ni, zato ker konec koncev imperij je nastal že veliko prej, tudi če ga datiramo v letu 1800. V bistvu ta vojna je bila pa v bistvu sam njegov zaključek. Obstajajo tudi na Japonskem raziskovalci, ki v podobnih kategorijah razmišljajo v smislu, ne, Japonska ni bila od leta 1868 nacionalna država. Zdaj, vprašanje, kaj je pa vpliv teh ameriškega zgodovinopisja pa eksotizacija, zagotovo ogromne. Tam vpliv Amerike je bil tak na političnem, gospodarskem, pa tudi na tem področju precej močan in po vojni. In recimo te neke tudi v zgodovinopisju so se zagotovo neki stereotipi, pa oziroma so se odpirale neke teme, ki so prevladovale v Ameriki. Tako da zdaj sem zadovoljivo odgovoril vprašanje, ali bi še pod vprašanje. Jaz bi v bistvu dala priložnost drugim gledalcem, da imamo samo še 5 minut časa. Pa vas res vabim, imate zdaj res priložnost. Lahko tudi komentar. Ja, tudi komentar, kako da se oglasite. Jaz v bistvu sem zvedel, da vse te stvari, ker nisem vedel japonske, ker mi to ne zanima, niti tako japonska zgodovina, pa sem nekaj stvari zvedel, ker nisem vedel. Ja, jaz mislim, da je nasplošno ta del, celotna po moje, ta vzhodna Azija, pri nas zelo, čeprav imamo oddelek za azijske študije, zelo slabo poznan. Hvala. Bom vzel kot kompliment. Ja, in zato
ne vem, se mi zdi pa mogoče tudi zaradi tega, ker bi se dala eni taki komparativna analizi, ne, primerja te stvari, pa ugotovi. Zelo velikrat se zdi, ne, to je tak res zmes, malo smo mogoče mi temu prispevamo, malo pa tudi sami, ne, kako je Japonska drugačna, kako se v bistvu vsaka država, vsaka neka skupnost je po svoje drugačna. Če pogledate to neko širšo perspektivo, tako je profesor rekel, v bistvu iste stvari, ne, sosedna vas, pa so že bili med sabo sovražniki. Tako da se mi zdi, da bi malo poznavanje bi nam recimo osvetlil neke stvari tudi pri nas, no, mogoče lahko bi neki drugi luči pogledali. Konec? Jaz bi pa še za Burakumino vprašala. Ker ste nekako, ko sem vas razumela, ste naredili eno usporedenco z Romi. Pa tudi jaz sem v bistvu z njimi, o njih brala zares v enem zborniku različnih romskih skupnosti, ki so imele za namen, ta zbornik je imel za namen narediti ene take transkulturne primerjave. Ne? Pa me zanima, koliko so recimo v tem smislu organizirani ali pa koliko je recimo politika organizirana za to, da bi se to skupnost integriralo ali pa da bi tako, kot imamo pač Evropejci zdaj te politike za integracijo, ne vem, migrantov, manjšin in podobno, Romov. Zdaj, omenil sem jih, ni pa čisto moje področje raziskovanja. Zdaj, koliko je meni znano tudi z nekimi drugačnimi, širšimi, drugimi družbenimi problemi, se na Japonskem predvsem ukvarjajo nevladne organizacije. In to so ti neki posamezniki, ki verjetno potem tudi poskušajo jim verjetno pomagati, oziroma vsaj neki na tem nivoju. Zdaj, treba je vedeti, kar je ena tudi taka mogoče malo temna plat japonskega meseca. Trenutne številke, ne vem, čisto na začetku vojne so recimo dali dovoljenje, da pride 72 ukrajinskih beguncev, me se zdi, na Japonsko. Ne? Skratka, mi govorimo o tretjem največjem svetovnem gospodarstvu. Ne? Hkrati pa je se, ne vem, politiki ne, delajo, kot da nekateri problemi ne obstajajo. Ne? Tako da, tudi je recimo isti, mogoče zdaj malo neka zelo podobna tema, problem brezdomcev. Ne? Na Japonskem je tak, bil je recimo problem, kako se bojo cepili proti COVID-u, zaradi tega, ker nimajo stalnega naslova, pa jih pa pustimo, pa ne bojo zdaj se njim, pa je potem le neka prevlada najse. Res, ljudje, oziroma kot je nek japonski pregovor, ne dviguj pokrovke, pod katero smrdi, ne, skratka, dajmo se dela, da neki družbeni problemi ne obstajajo, ne, potem je pa še zdajle, verjetno se vse skupaj začeli z nakaso, ne, ampak še bolj pa z Abejem, oziroma tam nekje vmes pokne ta balon. V 90-ih letih je res taka ena neoliberalna družba in tudi, ko sem recimo eno prijateljico, drugače Srbije, nekaj sprašal o teh brezdomcih, pa to, ne, je bilo, oni so se sami odločili za tak način življenja. Ne? Na Japonske ima vsak... Sami so si krivi. Tako, ta no pain, no gain, v bistvu, ne, oni so se odločili, mislim, seveda zadeva ni čist taka, tako da... Ne vem, je pa zdaj, bom pa malo pobrskal, ja, s temi. Spomnim se pa, da sem enkrat, zdaj že 10, malo več let nazaj bil na enem, ko smo gledali ognjemet in potem je tam nekdo rekel, vidiš, on je pa tam iz Čibe, ne, tam je v bistvu bil sedež teh in je v bistvu, ne. Pa še ena stvar me je fascinirala v enem zborniku, pač na tematiko marginalnosti, kjer je bil spet tak transkulturna primerjava, Romi, ne vem, različne marginalizirane manjšine. Tam sem pa brala o teh Joseba delavcih,
delavci, ki delajo na višini in v bistvu delajo za ogromno plačilo, ampak pogodbe imajo pa na dnevni bazi. In v resnici odidejo iz mesta, nimajo nikogar s seboj in v bistvu na nek način potem v tem novem svetu, ker ogromno zaslužijo, hkrati tudi v bistvu razvijajo eno posebno obliko potrošniške kulture in v bistvu za njihovo vas so socialno mrtvi, ker se nikoli več ne morejo vrniti nazaj in postanejo pač neki novi marginalci. To me zanima, to sploh... To pa sploh ne poznam. Ne, edino, kar sem malo, ko sem bil za eni krajši izmenjavi, sem potem obiskal prijateljico v Osaki, pa sem rekel, da me pa nekam, kjer ni turistov, pa rekla, da bom en del mesta pelala, kjer pa živijo ljudje z margine. Tudi, zdaj, če ste bili na Japonskem, videl, ko ste bila verjetno pred vsako, ko prijete v trgovino, vam bo rekli, rašajma sene, skratka, pozdravljeni, pridite naprej. Tam je pa recimo, ko smo hodila, res je bil neprijeten čutek, pa prej mi je rekla ne fotografirati. Mi je rekla ne fotografirati in pa sem rekel, pa kdo tu živi? Pa rekla pač ljudje, ki so neki zagrešili, nek zločin, ali pa ne vem, ki ima neko bolezen, pa jih je družba odrinala na rob. In res, potem sem tudi malo sam brskal, pa bral, točno to so ti neki gradbeniki, ki nima nobene stalne zaposlitve, zjutraj pride eden od treh, pa reče, 5 vas rabim don za tole. Zdaj je bilo mogoče situacija malo drugačna, ker so res ogromno gradili za olimpijske igre. Ena je še pa tudi taka, v bistvu, ampak je tudi nažalost nisem uspel iti pogledati, recimo Fukushima. Fukushima so spet neki ljudje, iz juga, bi mi rekli, pa z zahoda Japonske, tam Osaka, ki so jih potem, pa je bolj ali manj Jakuze prepelale gor, ki potem v bistvu obnavljajo, pa so te stvari. To je taka neka, verjetno res subkultura nekih ljudi, ki nimajo nobenih pravic, v bistvu nihče za njih ne skrbi, hkrati so pa tudi verjetno čisto bolj ali manj, neki subkultura organiziranje, pa tako, da bi rekel na neki sindikalni ravni, pa tega pa itak ne. Ne, v bistvu oni tako, kar počnejo, kar je zanimiv ta avtor opisal, pozabila sem, to je bilo 20 let nazaj, pa me je ful fasciniralo, moram priznati, je bilo to, da so se socialni delavci odločili, da pač jim bodo na nek način pomagali. In zato, ker so te ljudje tako ogromno zaslužili, so pol easy comes, easy goes, tak odnos do denarja, potem so pa ustanovili banko, ampak da ne bi omejevali ljudem pravic, so imeli v bistvu ljudje priložnost isti dan dvigali depozit, ki si ga vložil. In v bistvu nikoli niso uspeli unga denarja zbrati in obdržati v banki. In v resnici so zaradi tega s tem malim s tem velikim inkamom lahko živeli nekaj dni, pa so se pa spet lahko vrnili delati na višino. Ampak ogromno jih je v bistvu potem vse izgubili v kockanju, v popivanju. Pačinko in česte. Tako da. To so recimo mogoče neke stvari, ko jih Japonci niti sami radi o svoji državi, o svojem družbi ne govorijo. Po drugi strani pa se koncev mi, se tudi, ko nekoga spoznamo, ko gremo, ne govorimo takoj o strojanovi, razen če bi nas ljudje recimo vprašali na to temo. Ampak tako se mi zdi, ko smo prej rekli, ko je profesor rekel, kak je pričakoval. Pač Japonci so mojstri tega, kako prodajati to podobo, kawaii japonske, cool Japan. In potem v bistvu, seveda, mi pa zdaj nimamo tu informacij, zdaj tule, ne vem, če bi vam ljudje nekaj takega v Italiji rekli, bi se vi zapeljali pa šli pogledati, zdaj do Japonske je vse malo dlje, zato se mi zdi
Ja, drugače pa tako sem rekel, koliko sem jaz dobil občutek, večinoma se nevladniki, ki se s temi marginalnimi skupinami največ. Tudi recimo, kar je ena taka stvar, pa res, če ni več vprašanj. Recimo na Japonskem, zdaj smo že vse per capita, mi presežemo, pa samomori, ne? In človek bi pričakoval, da ima država neko strategijo. Pa v bistvu tako, da nevladne organizacije so tiste, ki probajo ljudi prepričati, le nima smisla, da se vržete po info. Tudi ful presenetil, kad tatoviranih ljudi ne sprejemajo. Ja. Po drugi strani je imela pa žena, ko je delala v eni trgovini sodelavko, ki je za tako imenovan bonus oziroma za neko božičnico si šla takoj lase tetovirati, ker je imela previsoko čelo. Aha. In zdaj pa tukaj grdo zgleda, ne. Pa je takoj, ko je dobila tistih par 100 evrov, jih je. Drugač pa ja, ljudi res... To, kar je pa nas mainstream zdaj kao postavo, ne? Ja, ne, tega ni hipsteraja. Pa tudi recimo ta prijateljica, ki je omenjala mi, kako so se v enujih učili, je rekla, veš, 10 let, 15 let nazaj ste imeli vi na Šibuji, pa tam na Harajuku, tiste blondinke, ne, pa to, pa blond, pa res solari gor pa dol. Je rekla, gled, danes pogledaš je večinoma ljudi temno-modra, črna, pa siva, ja. Kako bi rekla, nekako mi v bistvu nek tak, tudi na tej ravni, kot da drvijo nek neokonzervativni nazaj mogoče. Jaz mislim, da je bila Japonska sploh tam nekje v 60-ih letih veliko bolj pisana. Japonska je imela res neke proteste pa vse to skupaj. Danes je pa pač tako ti je. Še kakšno vprašanje? Ali manj pauze? Vprašanje, kar se tiče, mislim, če ste imeli to ne... A se lahko sedete? Ja, res. Vodo potiraš. Ja, se to bo že sploh kamela. Torej, nuje, ki so bili zapostavljeni in da še danes je to tabu tema. Če se ne motim, tudi sama druga svetovna vojna in tudi vojne po Aziji, ki si jih je cesarska Japonska privoščila, so velik tabu, ne? Če se ne motim v šolah, kar se reče vojne, je torej pač te dve atomski bombi, kako je bila pač Japonska žrtev tega, ne? Zdaj pa, če bi pa Japoncev vprašal, kaj se je dogajalo, ne vem, po Kitajskem, je pa to res tabu, ne poznajo. Mene je še bolj presenetil, da tam v tistem domu za podiplomce, kjer smo živeli, je bil, sicer se je ukvarjal z naravoslovjem, pač več 15 let izkušnja v Evropi, ima en Japonc, ki smo potem enkrat prišli na vprašanje Nankinga, pa je rekel, jaz sem pa zelo ponosen, ker naši vojaki niso nikogar ubili tam. Ne, ni zdaj bilo to nekdo, ki nima neke formalne izobrazbe, ali pa ki nima izkušnje življenja v tujini, ampak zdaj, po mojem vedenju, do smrti cesarja Hirohita, ali pa par let prej, se o tem nič ni veliko govorili. Nič. O Japonski, potem je pa vedno več, včeraj sem poslušal en podcast od enega kolega, ki je vedno več ljudi rekel, zdaj sem pa že 40-50 let star, zdaj pa moram neke memoarije izdati. Tako da danes, če greste v te neke velike, se piše o tem, ampak ja, kot bolj iz neke japonske perspektive v šolah je pa tak. V šolah je tak, sicer so Američani imeli prvi par let zelo dobre ideje, ko so vse skupaj vodili, pa so pa v bistvu že oni nekaj stvari spreminjali, še bolj pa ko so oni odšli. V šolskih učbenikih pa ne govorijo o kolonizaciji Hokkaida, ampak o napredku. Ne? Skratka, mi smo tam prišli, ne? In smo, mislim, mi Japonci, ne? Pa smo njim v bistvu pokazali, kaj je to civilizacija. To je pa najbolj tipičen diskurs upravičite kolonializma, kot so vse. Seveda. Ja, prenesel napredkost. Tako, ja. Ja, tako da druga... Lahko. Ja, kako bi bile pa potem te ekspansionistične težnje po 1873 drugačne od Nobunagivih? Kako so bile drugačne? Definitivno, ko je bil Nobunaga, je zadeva oni sebe niso smatrali za Japonce. Ne? To je bilo verjetno na eni drugi. Tu je pa vsem potem, ko pride do naborniške vojske, ne? Potem se začnejo identificirati, ne? kot Zakaj pa pride do naborniške vojske? Ker Japonska ugotovi, ne? Da v bistvu vsaka moderna država potrebuje naborniško vojsko. To nima nobene zveze z opustitvijo privatnih vojsk.
če ima kakšno vezo. Ja, da so mogli pač naborniško vojsko potem narediti globalno, ne na ravni države, da so bile pač upoščene te privatne, recimo, Tudi ima. Je bil pa po moje eden izmed, ne, tako kot obvezno šolstvo, je zagotovo je bilo kot eden od sredstev, ne, kot za krepitev nacionalne identitete, ne, ker ste potegnili iz različnih delov. Drugač pa seveda tudi, ne, s tem, ko enkrat imate več, ko enkrat rečejo samoraje, mi vas ne rabimo, ne, seveda potem potrebuješ ti neko drugo vojsko, ki je bila... ki je bolj poslušna. Prvič bolj poslušna, pa bolj... En vodi, je ona vodi 10 dni ali več. Tudi to pa hkrati pa veliko bolj neizvežbana, ne? Ker je v bistvu, ne, je bila že v bistvu neka kot moderna država. Jaz sem hotel še za Kočevje vprašati. Zdaj imamo tovarno japonske robotike v Kočevju, pa me zanima, koliko ljudi je z Japonske tam, sploh so tukaj prisotni ali... So neki malega jehene, recimo, ko je imel pred Kitajci, ki jo je imel v Gorenju, kot je imel Panasonic 10% Gorenja, so neki, pa tudi v Lendavi imamo pa Varstroj, predelajo te tako imenovane švas aparate. Tako da je neki, tudi nekateri japonologi tam delajo, je pa še vedno večino tak, načeloma pošljajo ljudi, ki pa vse neke angleščine znajo. Tako da v bistvu je pa ta jaskava je ena super taka odskočna deska. Ne? Mislim, vse nasplošno, kot mi, kot država, bi Japonci bili zanimivi. Jaz sem enega kulturnega atašeja enkrat spraševal po delu tu, je pa rekel, vi se napačno lotite promocije, ne, je Slovenije na Japonskem. Je rekel, vi ne morete konkurirati zdaj Rimu, pa Londonu, pa Parizu, ne, pač vi niste privlačeni za tiste, ko pridejo za 2 do 3 tedne sem. Vi bi mogli ponuditi Slovenijo kot destinacijo, kjer je prijetno živeti, kjer imate uro pa pol do morja, pa še manj. Take neke stvari, ne. Tu je v bistvu mi res, ne. Drugače, neke gospodarske vezi so pa mogoče, zdaj z mojega vidika kot japonologa, premalo. Ker jaz sem se pogovarjal recimo s kolegi na Češkem, če vi na Češkem diplomirate japonščino, vi dobite brez problema službo, zaradi tega, ker je pač tu teh turistov. Ne? Zdaj spet pridemo do vprašanja, kaj je množični turizem je rešitev za naše gospodarstvo, to je pa za japonologe. Ne? Ampak ne, v tem smislu, ja,